Ja, moja prva naloga bo seznaniti se z vsebino poslovanja društva. S članstvom sem se danes seznanil na tej skupščini. Potem se bom pa lotil dela operativno, to pomeni, da bom poskušal uresničiti svoje cilje. Cilji pa so predvsem povečanje članstva v društvu. Na ta način tudi mogoče povečati zanimanje za kasaški šport v Ljubljani. Potem moj glavni cilj bo tudi zagotavljati materialne pogoje za delovanje društva, torej malo povečanje zanimanja strani sponzorjev, odnose med centralo in pa, se pravi, med kasaško centralo in pa klubom bom poskušal dvigati na najvišjo možno raven, glede na to, da se s predsednikom centrale dr. Sedejan tudi sicer sodelujeva. To je bilo teh glavnih organizacijskih ciljev, hkrati pa bi si želel tudi to, kar se leto že dogaja, se pravi povečanje tekmovalnih dni. Letos smo slišali, da jih bo 6. Mislim, da tukaj na ta način bi bila popularizacija športa kasaškega najlažje dosežena. Po mojem je bilo vodilo to, da sem spoznal, kako zagnani so člani kasaških klubov in pa kasaške centrale, ko sem za njih urejal pravne zadeve. To se mi zdi, da je bilo tisto, kar me je premaknilo k bolj poglobljenemu sodelovanju, recimo temu. Več jih je že ponujenih, nimam pa še ga zbranga, bom pa vsekakor postal ponosen. Se pravi, bile so že ponudbe, nekaj bolj v hecu, nekaj pa tudi zares, tako da nisem še nad zbral, bom pa vsekakor postal lastnik konja. Jaz se spominjam še časa bivše skupne države, ki je bil kasaški šport po mojem zelo popularen, tudi imel je medijski prostor zagotovljen. Spominjam se poročil z dirk. Mislim, da bi to mogli povečati, da bi bilo potrebno tudi na državnem nivoju to dvigati, da bi postal bolj prepoznaven šport v sami Sloveniji. V Evropi mislim, da je že tako. Recimo seznanil sem se tudi z obiskom predsednika centrale v Parizu. Povedal je, da tam recimo je to zelo pomembna zadeva, da so udeleženi ministri, da so gospodarstveniki prisotni, da je 50.000 ljudi na dirki in tako naprej. Tako da to se mi zdi, da je bilo smiselno tudi poskušati dvigant v Sloveniji na ta nivo.